Pizza Hitri Gonzales. Dragi, kaj bi ti tudi malo pit? Dobar dan, Hitri Gonzales. Kaj kdo rekel družinska s pršutom? Pizzerija Gonzales ne obstaja. Izmislili smo si jo. Telefonska od Radia City. Promet pa smo imeli odličen. Vse to je 3 ure. Pizza Hitri Gonzales, prosim. Ja, dobar dan. Dobar dan. Kaj še kakšna pizza ostala? Ja mislim, da se je samo malo gospa. Najprej moram te vaše podatke, prosim, naslov. Dolgoška cesta B. Dolgoška B. Dolgoška B je na levi strani. Pa telefon kak imamo? 041. Ja. Ja, samo malo, da moram preveriti, gospa, vidite, tako gužbo imamo, se ne več, ki se me glava drži, samo malo. Nič več ni, nima več, nič ni. Kak ni? Je, samo malo, zdaj se mi ravno dere od kuhne. Ni več nič. Ni, kak ni? Testo samo še imamo. Gospa. Smešno, ne? Mi pa dejali 3 ure, ko majmune. Meni je tako hudo, ampak zdaj so mi ravno rekli, ni več, ne pelatov, mehiških, nenavadnih, ni sunke, ni gobit, ni tira. Še po, samo testo je ostalo, tak meni, da gre na juga, ne morem dati, lahko edino po postrveno vam damo v testo, pa zasučemo. Tako imenovani hot dog shaker, s postrvjo. On prepelamo, to je edino, kaj se je, meni, da gre na jugo, pa. No, pa ne juga. Da bo tak dolgo, tak bo delali, da bo se niče, da naredi me. Kite je ta pizzerija sploh? Tudi, ga spami samo vozimo, kaj te naslov? Niti ne navim, ki smo. Ne vete, ki ste? Ni navimo. Ne. Samo malo. Arriva, arriva, andre, andre, iha! Kaj kdo rekel družinska s pršutom? Vsem, ki tako dobro prenašate šalo, se iskreno zahvaljujemo. Brez skrbi, obenjo ostane. Dragi, kaj bi ti tudi malo pit? Dobar dan, Hitri Gonzales. Kaj kdo rekel družinska s pršutom? Pizzerija Gonzales ne obstaja. Izmislili smo si jo. Telefonska od Radia City. Promet pa smo imeli odličen. Vse to je 3 ure. Pizzerija Hitri Gonzales, prosim. Dobar večer. Večer. Kaj moram narediti, da dobim eno tudi družinsko pico za stojn? Kaj ste klicali že? Kaj? Vi ste že, naročili ste vi že? Ne, ja zdaj prvič kličem. A prvič, kaj se mi zdi, da, aha, ja te pa naslov dajte mi. 52. To je na taboru, ne? Ja, no vas. No vas. Prekliče. No, tu jaz nisem mogel več, tu me Dejan zamenjo, ne, tu že nismo praksa imeli. Telefonsko, še prosim. 041. Ja. Ja. Pa niste naročili se? Ne, nisem, jaz sem zdaj koma linijo dobil. Aha. Eka, imate ja, taki znani glas, mislim, da jem bil taj, se isti. Kako pico bi? To je vmešano. Samo, da ni morski sadež, gor. A da ni morski? Brez morski sadež, ja. Brez? Pa imamo tako dobro morsko. Ne tako morsko, da vas to, samo ne morske. Časi plus po surf. Halo? Ja? Beno, policija je tu. Ja, kaj bi zaradi policaji? Ja, po pico so prišli. Pardon. Po pico? Ja. Ja, pa dajem neko pico, neko mehičsko, pa dio. Halo? Samo malo, jaz opravičujem, ker imamo vsako gužbo danes, tu se ne vem, kje se me glava drži prav. Ja, te res opravičujem. Tako imam, od posod mi hodijo, sem pa djaba, ne vem več, kak ste rekli taj naslov? 52. Morska s postrvjo, ne? Ne, brez morske nočemo, ne morske. Ja, gospod definitivno nija morske rad, ne? A ne morske? Ne morske, ne. Se ni morska, mislim, postrv je gor. Kaj? Postrv je gor, se ni morski sade. Ne, niti postrvi, niti ribe, nič. Ono, samo sunka, sir. Navadno. A, kvatro sezoni? Ja. Čir letni časi, sunka, čir gubite, pelati, mehiški. Ja, tako, ja. Pa lignje, mamo šef. Brez lignjo. Arriva, arriva, andre, andre, iha! Kaj kdo rekel družinska s pršutom? Vsem, ki tako dobro prenašate šalo, se iskreno zahvaljujemo. Brez skrbi, obenju ostane. Dragi, kaj bi ti tudi malo pit? Dobar dan, Hitri Gonzales. Kaj kdo rekel družinska s pršutom? Pizzerija Gonzales ne obstaja. Izmislili smo si jo. Telefonska od Radia City. Promet pa smo imeli odličen. Vse to je 3 ure. Hitri Gonzales, prosim. Dobar dan. Dobar dan. Mene zanima, če se še dobijo pice pre vas zastojen. Zastojen, samo malo vprašam, koliko imamo, pri kjer številki smo? 101. Sigurno? Samo pa... malo. Ne stoje. To je, dobro, bomo dali. Bodo dali? Bomo dali. Ena gora ali dol, svemo dali, če mi vedno damo. Ne, nič, to dva je. Pa dobro, zajmo dali, no nehaj, daj. Ja se pa rečujem prazmesnjava, ena gora ali dol, ne? Vse se eno, ne? Ja, seveda. Vse eno, ne? 99, je, malica. No, dobro, ajde. Naslov bi prosil. V frizerski salon. Sploh pa frizerkam. Frizerke pa rade vzamejo.
od nas. A, kaj imamo kako telefonsko, gospodična? Telefonsko, eno bi prosil, če mi date. Ja, lahko, ja. Ja. Samo malo. Ja. Lahko kar od salona, to ne? Lahko, lahko. 3-3-1. Kjero pa bi? Navodno. Samo malo, samo malo. Ni treba za pet, ni, imamo tu neko akcijo na okrogle številke pojemo, vete? Ja. Kjero ste rekli? Navadno. Kjero je to? Štiriletni časi, kmečka, ja, morska? Navadno, štiriletni časi. Ma kdo, kakaj morske sadeže rad? Imamo poster, damo tudi gor pa to. Ja. Tudi, dam. Kaj damo, pol? Lahko. Pol navadne, pol morske? Lahko, tudi, ja. Pa kaj damo na morsko? Je to, kaj imate? Posterv. Sveda. Lahko, celo, ne? Lahko, tudi celo. Tudi celo damo, ne? No, tu mi je edino bilo žal, da nisem še kaj več ponudil. Še tinčka na pici bi vzela. Torej smo rekla, tako bo pomorske, bo štiriletne, Koroška cesta 12, ne? Mamo, nič, ja. Proletarske brigade. A, proletarske, to smo prej smo imeli, ja, točno, ja. Kaj damo feferončke? Ne damo nič. Nič. Dobro, pa zdaj, vsak trenutek bo. Arriva, arriva, andere, andere, iha! Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Vsem, ki tako dobro prenašate šalo, se iskreno zahvaljujemo. Brez skrbi, obenje ostale. Dragi, kaj bi ti tudi malo pit? Dobar dan, Hitri Gonzales. Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Pizzerija Gonzales ne obstaja. Izmislili smo se jo. Telefonska od Radia City. Promet pa smo imeli odličen. Vse to te 3 ure. Hitri Gonzales, prosim. Dobar dan. Če imate pice za stojen? Samo malo. Imamo še stojen? Ima šefe. Dobro, gremo. Naslov, prosim. Velikanko. Koga? Eno velikan pica. Velikanko pa normalno pica. Velikanko vam dajem pripeljo, to ste vidi preklicali, ne? Ja. Ne, zdaj prvič kličem. Ja, no, kaj zdaj? Ste jedli pico že, ali ne? A ne, ja ni. Ker eno velikanko zdaj, ki ste studenci? Ne, mi smo Melski hrib. Melski hrib vozimo, ja zdaj gli velikanko, smo jo eni klico. A ni to za vas? Pa lahko nekaj vprašam. Ja. Kaj, še imate zastojn? Ja, zastojn, ja. Vrejte pa eno velikanko, pa eno normalno pico. Šunka cel gobice na Melski hrib. Samo malo. Pa niste naročili vi? Ne, ja za prvič kličem. Prvič? Kaj pa imate telefon? Prosim. Telefonka vaša? Telefonska, čakajte malo. 2. Kaj nijete telefona? 228-53. 5 nič, ne? 5-3. 5-3, aha. Lepo se tudi red na mene začel. Ja. Morsko ste rekli? Kaj? Kaj ste naročili? Eno velikanko, pa eno normalno šunka sirgobice. Velikanke so vse, to je družinska, gospod. Velikanka tak je, samo... Družinska, eno družinsko. Ja, družinsko. Samo kjero družinsko, zdaj? Šunka sirgobice. Morsko imamo dobro. Šunka sirgobice, 4-letni časi? Ja. Pa pelate lahko damo tudi, ne, prav, vse gor, ne? Ja. Kaj poznate mehiške pelate? Halo? Ja. Mehiški pelati, vete, kaj so? Jaz naročil to, kaj si naročil, sobi ima, prosim. Opa, šale ni več. Ja, samo eno dobite, da stojno malo plačate. Ja, ja, se eno bi imel, za stojno eno pa bi plačal, veliko bi imel, bo imel za stojno malo pa plačal. Kaj to ste v hiši privatni? Ja. Ja, ker v blok tuta velika tak ne gre. Pa kaj ti mene zabavaš? Prosim? Kaj zabavate, vi mene? Arriva, arriva, andere, andere, iha! Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Vsem, ki tako dobro prenašate šalo, se iskreno zahvaljujemo. Brez skrbi, obenje ostale. Dragi, kaj bi ti tudi malo pit? Dobar dan, Hitri Gonzales. Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Pizzerija Gonzales ne obstaja. Izmislili smo se jo. Telefonska od Radia City. Promet pa smo imeli odličen. Vse to te 3 ure. Hitri Gonzales, prosim. Zdravo, še imate kako za svojim pico? Še bo nekaj. Še bo. Odkot kličete? Z Maribora, Trg Borisa Kidriča. To je že nekdo klico. Kaj ste klico že? Ne. Kaj pa telefon neki? Koliko imaš telefon? Aha, tudi ne, doma kliče. Ja, ne vem na pamet, samo malo pogledamo. Ja, se pa dajte, prosim. Samo malo bom zadatel čas linijo, bej, ker zmente se pa vas. Ja, Hitri Gonzales, prosim. Koliko imaš telefonsko, daj hitro, no? Pokliči se na mobitel. Pa ja, imamo že? Lahko pico prvo bojim še? Pico prvo, ja, te pa gremo. Tote nijamo, imamo pa morsko. Pol šunka brez gobic. Šunka brez gobic? Ja, polovica, druga polovica pa z gobicami. Aha, to se pravi? Družinsko, ne? 4-letni časi, družinsko. Kaj to ste, v bloku ste? Blok je to, ja, zadnjo na stropje, to je tretji štok. Kaj, dva sta? Dva bo da jedla. Kak?
Dva bota jedla pico. Dve osebe, ker to je fez veliko, vete? Ja. A, ste lačni, tako dovolj, ne? Ja. Kaj pa telefonska bo zdaj? Kak je to telefonska? 252. Te sma rekla pol morske, pol Meksiko, ne? Ena je pol šunka sir brez gubic, ena pa je šunka sir gubice, klasična. Mislim, polovica, ne? Pojma nijam kaj naročil. Morske nič ne dam, ne? Ne. Kaj se 252? Malo bo započakat, vete, ker imamo strašno gužbo. Koliko je to? Ja, ene 3 ure. Ja. Edino zdaj, če vam Meksikanca pošljem, on pa najdu, ne bo veta, ker nimamo ljudi. Koliko? Arriba, Andre, iha! Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Vsem, ki tako dobro prenašate šalo, se iskreno zahvaljujemo. Brez skrbi, obenjo ste. Dragi, kaj bi ti tudi malo pit? Dobar dan, Hitri Gonzales. Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Pizzerija Gonzales ne obstaja. Izmislili smo se jo. Telefonska od Radia City. Promet pa smo imeli odličen. Vse to te 3 ure. Hola, pita Andele Contales. Ja, zdravo. Jaz bi naročila Un momento, signore, por favores. Non hablo. Bruno, telefones. Bruno, telefones. Un momento, per favore, un momento. Bruno, telefones. Bruno. Halo, kaj ste Meksikanec, javlo? Dobar dan, pita Gonzales, prosim. Ja, zdravo. Ja, naročam eno brezplačno pico na domu, prosim. Aha, ja, sveda. Kaj mi date naslov, prosim, gospa? Kaj? Naslov bi rabo. Naslov 5. Kje je to? Na Studencih oziroma Tabor med Valvazorjevo pa Ruško. Aha, vemo. Kaj pa še eno telefonsko bi prosil? Lahko kar to, s katere kličem. Joj, pa ne vem, kira je. Ja, pa mi tudi nijemo tega telefona. Daj mi tu poišči Luka, mobitel. Kak ljudje telefonske svoje ne poznajo? Kaj če bilo kaj važnega? Bilo, dobro, Kiro, gremo naprej. Kiro. Eno pico grande s pršutom, toto zastojn, pa ja. Eno klasiko zraven. Pa ne grande, ampak navadno. Samo malo, zdaj. Vedi, samo malo. Kako, ja se prečujem, res. Eno ste rekli družinsko, to s pršutom, kaj imamo v reklami, ne? Veliko? Ja. Pa eno klasično, morsko. Navadno velikost. Morsko, ne, eno. Pa eno malo. Pa zakaj noben noče morske? Če je najboljša? Kaj toliko vas je, ker to ta družinska je izredno velika. Kaj ste v hiši, gospod vi? Prosim? Ste vi v hiši ali v bloku? V hiši. Ker v blok ta pica ne gre, družinska, ker je tak velika. Prosim? Ta družinska pica je tak velika, da v blok ne gre. V blok ne gre? Ne. Kaj pa, kam pa gre? V hišo gre, gospa. V redu, Eva me je povedal. Ne, pravim, v hišo bo šla, v blok ne gre. Ama kino trebili, amo samo malo. Ne me zafrkavat, no. Arriba, Andre, iha! Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Vsem, ki tako dobro prenašate šalo, se iskreno zahvaljujemo. Brez skrbi, obenjo stavljamo. Dragi, kaj bi ti tudi malo pit? Dobar dan, Hitri Gonzales. Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Pizzerija Gonzales ne obstaja. Izmislili smo se jo. Telefonska od Radia City. Promet pa smo imeli odličen. Vse to te 3 ure. Hitri Gonzales, prosim. Ja, dobar dan. Dobar dan. Ja sem slišal, da imate danes od 5 do 8 pice za ston, to je res mogoče? Kaj ste, že klical vi? Ne, nisem še klical. A naslov kak imate? Rače. Rače? Ja. A to pa je na knap malo, koliko je to z Maribora? Iz Raž Maribora je 15 km. Če pa ni možno, pa lahko prijem recimo v Hoče. Kaj sta pa lačna? Do Celja bi se pela. V Hoče, ja to je edino tak se zmenimo, ker do 10 vozimo. Vete pa drugač me šef obija, če bi zdaj vrača lahko, zdaj to, ne? Ja, ti pa lahko prijem v Hoče, mogoče? Ja pa, taki rumeni avto, mamo, Meksikanec bo pripelo. Prosim. Zdaj vem, da je malo čudno, ne? Samo gužo, mamo. Zdaj, ki bo ta čakala, vidva v Hoča? Ki bo ma čakala? Tam Hofer na primer. Na parkir placu od Hofera. Neko telefonsko vajno bi prosil, te zdaj. Neko telefonsko, te pa pišite. Ja. Nič 3-1, ja. Zdaj pa bi še povedal, kako bi imel, ne? To pa ma se zdaj zmenila, samo hitro, ne? Kdaj okay. Bote vi zdaj v Hoča? Če skadro bomo vam, če ne skadro bomo. Zgleda, da kliče vajenec, pa skoč šefa zadi sprašuje. Ja, ker on hitro vozi, on bo zdaj to 1-2-3 bo tam, ne? A prosim? Na ne bo čakal, zdaj tam bo 1-2-3. Ne bo te čakali, prijema takoj. Samo malo, zdaj da zmenimo, kaka bo. Kaka bo? Ja. Ja, mamo 4-letni časi, šunka sir, gobice pa mehiški pelati, vete kaj so mehiški pelati?
šunka, sir, bovice, štire letni časi. Kaj znam? Tu je gori, tu samo malo, tu... Šunka, sir, govice. Samo malo, mehiška šunka je gori šunka. Kaj pa znate mehiško šunko? Mehiško šunka. Kite mehiško šunko, moja, daj še meni, pa vej, prosim, no. A pa znate to? Aha. Kaj pa, če bi vam postrv gor dali tudi, ne? Kaj če bi? Ribo, gor kako dali. Ne. Ne, ne bi. Kaj pa, feferončki, lahko malo se gor, ne, tudi ne. Slabo se sliši, kaj če bi dali? Kaj dva sta vi dva? Ja, dva. Ja, to ne ota pojedla. Kaj nema? Ja, to veliko. Prosim. To je s pick-upom, oni pripelje. Mehiški pick-up, to je ko kiper pri nas. Ja, dobro, ja, mi bomo pripeljali, tam ni problema, bo poklico, rumeni avto je, pa Meksikanec vozi, ne, s klobukom, takim, ne. Čez kavo dolo lahko prijema. Kak? Čez kavo dolo lahko prijema. Ja, zdaj bi že mogla tam biti, on je že kirelno. Arriva, arriva, andre, andre, iha! Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Vsem, ki tako dobro prenašate šalo, se iskreno zahvaljujemo. Brez skrbi, rumeni ostale. Dragi, kaj bi ti tudi malo pit? Dobar dan, Hitri Gonzales. Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Pizzerija Gonzales ne obstaja. Izmislili smo si jo. Telefonska od Radia City. Promet pa smo imeli odličen. Vse to te tri ure. Pizza Gonzales, prosim. Dobar dan, pozdravljene. Dobar dan. Kličem na vaše reklame, kaj imate? Ja. Ja, lako naročim. Maribor? Prosim. Maribor? Maribor, ja. Naslov bi, prosim. Bora vas. A neki telefonček, če? Nič, štiri, nič. Ja. Da lako pričakujem to. Ja, prvo gospod, kaj bote jedli? Kak? Kakšno bote jedli prvo? Slavo sličim, kakšno jem polovite, prosim. No, kaj zdaj saš meno z njima, ali si lačen? Kakšno pico boste? Ja, kako imate to reklamo, di se kaj davate? Štiriletni časnik, Mečka, Morska, Hitri Gonzales pa Meksiko. Tako nekaj standardno, kaj imate? Standardno, to štiriletni časi, ne? Ja, to dajte. Ja, samo malo lenko spočakajte, da ono linijo. Hitri Gonzales, prosim. Alo? Ja. Pa kaj si Kitajc, če ti je rekel, da ima drugo linijo? Ne, samo malo. Halo? Aha, nič ni dobro. Tak smo rekli štiriletni časi, ja. Beno, Joža pije spet. Samo malo še ne... Kaj? Joža pije spet. Samo malo, gospod. Joža! Ja, kaj je? Nehaj pit, kako imamo eno zapelat. Ne, Amederka, z alkoholom jaz ti povedal, prisežem ti, da se ti podserem na naslednjo naročilo gor. Da nisem ki jaz tote dobo. Meni je bilo tak slabo drugi dan. Arriva, arriva, andre, andre, iha! Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Vsem, ki tako dobro prenašate šalo, se iskreno zahvaljujemo. Brez skrbi, obenjo se. Dragi, kaj bi ti tudi malo pit? Dobar dan, Hitri Gonzales. Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Pizzerija Gonzales ne obstaja. Izmislili smo si jo. Telefonska od Radia City. Promet pa smo imeli odličen. Vse to te tri ure. Halo? Halo? Ja, dobar dan. Pizzerija Hitri Gonzales, prosim. Kličem za one pice, držinske. Kaj ste že klicali? Ne. Če mene vprašali, to ti je že klico, skaj ne stopce nisem. A ne še, aha, te pa bi podatke, ja imate, brezplačno danes, ja. Ja, za to pa lih, ja. Tržaška, kaj je to pa, djete kako? Ja. Kaj vam da, bote dali mobitel svoj ali kaj tajega? Ja, lahko, ja, nič 3-1. To je vaš, ne, mobitel? Moj, ja. Ja. Nič 3-1. Ja, gospod. Ja. Ime, samo... Dušan. Dušan. Ja. Kaj vam rekla zdaj, koliko vas je? Nas je 6. 6. Ja, to bo te glih pojedli, ko imam velike, veste, mehiške, to so velike pice. Ja, dobro, prosim lepo. Bote, ne? Stalo mehor korazol lantano. Samo malo, pa če imamo kuhara tudi. Vete, kaj je slabo? Slabo je, če imaš kuhara Meksikanca. Vete, kaj pa je še bolj slabo, če je tudi isti kuhar pijan? Malo, samo. Ja. Tre samo. Punto di mujeres con cuerpo. Joža! Daj ta mir, no. Imamo gužo. Danes, kaj bi, kiro bi, ste si, vete, kire imamo? Tono, šunka, sir, gobice, kaj ne, oziroma kaj se že prešut, ne, kaj se danes pravili, nekaj. Zdaj, to ti nera, brohilijo pita. Dajte, malo, pa, ne, kako imamo tu, no. Ti se le smejim, vidjo, češ pica, dobo. Pa, kaj ste rekli, z pršutom? Pršutom, ja. Pršut, samo malo. Ja. Na mahino trebilja, monitos, Bruno. Nema pršuta, šefe. Kaj? Nema pršuta. Najhujše pa je, da je pomočnik pijanega Meksikanca Hrvat. Ja, nareži pršut. Eno bedr naj se dreža stran. Arriva, arriva, andre, andre, iha! Kaj kdo rekel, družinska s pršutom? Vsem, ki tako dobro prenašate šalo, se iskreno zahvaljujemo. Brez skrbi, noben je ostal brez pice.